Moje ime je Marija Aritonović, prihajam iz Srbije. V Slovenijo sem se skupaj z možem priselila leta 2012. Razlog, da smo se preselili, je bilo to, da sem jaz prejela službo v bolnišnici Topolšica, drugače sem po poklicu doktor medicine bila v tem trenutku in smo se zmenili, da bi nadaljevala svojo karierno pot v bolnišnici Topolšica s specializacijo za naprej, kar se je tudi zgodilo in sem jo pred 4 leti dokončala, tako da sem sedaj specialistka interne medicine in sem še vedno zaposlena v bolnišnici Topolšica. Čist naključno se je zgodilo, da smo mi prišli takrat v Slovenijo. Nekega hudega načrta odprej pravzaprav ni bilo, ampak kar ena novica se je pojavila in so napisali, v Sloveniji se lažje dobi služba za zdravnike, pač nekaj takega. In potem smo rekli, ja, pa zakaj ne bi poslali zdaj pač čisto vsem ustanovam v Sloveniji, če koga nucajo. In sem dobila vabilo na razgovor. In tako se je vse začelo. Jaz sem izpit iz znanja slovenščine mogla narediti kot pogoj za zaposlitev in takrat je bila zahtevana raven C1 na Filozofski fakulteti v Ljubljani. Tako da preden sem v bistvu prišla v Slovenijo delati, sem se že učila in naredila izpit. Potem seveda v Sloveniji sem nadaljevala s specializacijo, ampak nekih posebej dodatnih tečajev dejansko potem nismo več potrebovali v smislu klasičnega izobraževanja. Seveda pa cel potek specializacije, delo z ljudmi in vse drugo te prisili, da se neformalno ves čas izobražuješ in izpopolnjuješ svoje znanje. Na začetku je bilo zelo težko se učiti, ko si daleč, ker prihajam iz majhnega mesta v Srbiji, kjer v bistvu dostop do tečaja slovenščine kot takega je nemogoč, zelo omejen. Najbližji možen tečaj je bil več kot 150 kilometrov stran, pa tudi finančno se takrat to ne bi išlo. Drug problem je bila literatura, ker zelo težko prideš do kakovostne literature za samo učenje. Večina knjig in vsega, kar je narejeno in mišljeno, da se dela z nekom, ki to že obvlada in ki te lahko popravlja sproti. Malo je pa tega, da ti dejansko vzameš knjigo v roke sam in se dejansko naučiš. Pa pomanjkanje interakcij z ljudmi, ki to zares govorijo, ker ena stvar je učiti se iz knjige, pa se naučiti nekih pravil, potem pa čisto druga zgodba, ko prideš med ljudmi, pa se zares začneš pogovarjati. Jaz delam v medicini, nič ni enako, kot je bilo 10 let nazaj. Skozi se stvari spreminjajo. Sploh ne bom naštevala, koliko tisoč strani literature v slovenščini sem pač mogla prebrati v teh 6 letih, tako da ja, skozi se nekako moraš izpopolnjevati in dejansko se celo življenje učiš. Na začetku je težko, res zelo težko, ker moraš dosti stvari odmisliti na način, čist svojo miselnost za veliko stvari moraš spremeniti, od osebnega življenja do vseh možnih okoliščin, ampak na koncu vztrajnost pa upanje, da pač stvari bojo počasi prišle na svoje, je nekaj, kar definitivno te mora voditi naprej, ker vsekakor mislim, da se splača. Ne mislim na finančno, ampak mislim na vključevanje v družbo, da se ne počutiš odtujenega, da tudi ljudje te bolj spoštujejo, če lepše govoriš, če razumeš, vse skupaj bi rekla. Če misliš postati enakovreden del družbe, je to zelo pomembna zadeva. Jaz bi vse ponovila. Nič nisva izgubila v tistih 12 letih tu.